Naslednje predavanje bo govorilo o bibliometrijskih merilih. Zelo pomembna zadeva, zato ker je njihov pomen in uporaba veliko širša kot samo za potrebe bibliometrijske analize in bibliometrijske raziskovalne dejavnosti. Najbolj znan je seveda impact faktor, ali kot ga prevajamo v slovenščini, dejavnik oziroma faktor vpliva. Ta je izhaja seveda iz Web of Science in je postal neko generično ime za to vrstna merila. Tudi vsa druga merila, ki so se kasnejše pojavila, so vendarle v osnovi izhajala iz istih zakonitosti. Danes ga uporabljamo praktično v vseh analizih in raziskovanjih, tako kot druga merila, ampak kratica je prava, kratica je Journal Impact Factor, torej dejavnik vpliva revije. Praviloma ta journal ali revijo izpuščamo. Ta primer si bomo posebej ogledali natančno, zaradi splošne uporabnosti in pa tudi zaradi tega, ker je najbolj enostavni, si drugi so večino bolj komplicirani in pa tudi lahko na ta način vidimo, na kaj moramo biti pozorni pri sploh bibliometrijskih metodah in še posebej pri merilih. Dejavnike vpliva so začeli uporabljati od leta 1976 naprej. Tvoj čas so bili to posebni publikaciji, so še zdaj spomnim tiste knjižne publikacije. V bistvu je šlo za nek pogled na revije, torej s drobnogledom si pogledal posamezno revijo, kako je uvrščena. Temu so rekli poročilo o citiranju revije ali Journal Citation Report. Danes seveda to ni več posamezna zbirka, del je celotne zbirke, vključuje se tudi v slovenski COBIS. Torej, če greste v COBIS pogledati znanstveno revijo, boste zraven dobili tudi to merilo. Kaj je v resnici Journal Impact Factor ali dejavnik vpliva? Večino mora reči žal ne ve, zakaj gre. Uporablja ga, ve, da nekaj meri, kako je nastal, zakaj je nastal, ne ve. Torej, če bi ga upoznačil v eno besedo, bi rekel, gre za merilo, ki nam pove, kolikokrat je poprečni članek v neki reviji citiran v določenem letu. Torej, gre za neko poprečje. To je nasplošna označba. Zdaj, zakaj je nastal tako hitro po nastanku indeksu citiranja? Tukaj je spet prišla do izraza podjetniška žilica Eugena Garfielda, ustanovitelja indeksu citiranja. Namreč, on je želel razširiti svojo ponudbo tudi na druge produkte. In je prišel do naslednje ideje. Torej, rekel je, ja, se obstaja veliko bibliografskih baz ali bibliografskih zbirk za področje znanosti, ki so specializirane in podobno, ampak jaz bom dal na trg nekaj, kar bom imenoval bibliografska zbirka najboljših revij na svetu. To je imenoval Current Contents ali trenutna vsebina. In je rekel, vse ni, vi ne rabite te dragih bibliografskih zbirk, če hočete biti na tekočem z znanstvenim raziskovanjem. Kupite mojo zbirko, tukaj so itak najboljše revije, imel je posebej Life Science, torej znanost o živi naravi, imel je posebno Social Science, torej družboslovne revije, vsako vedo je imel, področje je imel posebej, lahko si kupil celotno zbirko, lahko so kupil posebno. Tudi Clinical Medicine je imel posebej, torej za klinično medicino, tako so bile specializirane, a ne? Kako pa priti do najboljših revij? Ha, tukaj je pa našo formulo. Torej, iz njim se je dejavnik vpliva. Torej, dejavnik vpliva je v bistvu bil, temu bi danes rekli, marketinška poteza ali knjigotrška domislica. S tem je promoviral in se tudi dobro prodajal svojo zbirko. Zdaj, mislil se eno zelo enostavno formulo, ki izhaja iz obdobja dveh let, kot neko najkrajše obdobje, in ta in je tako prišel do dejavnika vpliva. Zdaj, tukaj bom pač razložil to enostavno, torej formulo, ne? Torej, imamo eno leto,
In dejavnik vpliva se izračuna tako, da se, da se vzeme dokumente, ki so objavljeni bili dve leti pred tem. In potem se pogleda, koliko so te dokumenti, te objave v revijah, bili citirani v revijah v tekočem letu. Torej, dokumenti, članki iz določene revije, ene revije, citirane v vseh revijah v tekočem letu. V vseh revijah, jasno, ki jih indeksira indeksi citiranja, oziroma Web of Science. Ne? In število citatov je v bistvu povezal ali pa naredil razmerje med števili člankov in je dobil poprečno citiranost ene objave, oziroma članka. Torej članka, ki so bili objavljeni, če gledamo po številkah, a ne, recimo za leto 2016, članku, ki so bili objavljeni leto 2014 in 2015, a ne, ki so bili citirani v letu 2016. Torej, recimo, če se enostavno, ne, bilo je 50 člankov v tej reviji, torej 25 člankov je šlo leta 2014, 25 člankov leta 2015 in teh 50 člankov je bilo v letu 2016 v vseh revijah, ki indeksira indeksitiranja, citirani 100-krat. Torej je poprečni članek bil citiran 2-krat. Torej enostavno, efektno, ne pa posebno natančno merilo. Ampak merilo, ki še danes odmeva, praktično ni raziskovalca, posebno v naslovnih vedah, ampak vse bolj tudi druge, a ne, ki ne bi vedel. To ne gleda, koliko ima pa, in jasno si uporabljajo tudi kot žal, koliko ima impact faktor ta revija, a se tukaj splača objaviti, kaj tukaj pogledati. A ne. Torej, neko merilo, ki so ga svoj čas poznali samo res strokovnjaki in seveda tudi knjižničarji, je postalo prepoznavno v celotni znanosti, znanstveni politiki in podobno, torej najpomembnejši. Zakaj? Predstavlja neke vrste nadomestilo za dejansko citiranost. Če ste objavili neki reviji, ki ima indeks citiranosti 2, a ne, je velika možnost, da je tudi vaš članek toliko citiran. In seveda bolj je citirana posamezna revija, bolj večja možnost je, da bo citiran toliko tudi vaš članek. V bolj ugledni reviji objavite, večjo možnost imate za odmevnost in citiranost. Seveda je to težava. Ni to enostavno, tako kot nam zveni. Ne? Torej, razlike so med različnimi znanstvenimi področji in ta vpliva na dejavnik, vpliva. Zagotovo ne moremo revijo z področja fizike primerjati s tisto z revijo matematike. Matematika ima manj raziskovalcev, manj revij, seveda predvsem tudi manj citatov je pod člankom. A ne? Torej so neprimerljivi. Potem triletno obdobje, torej dve leti in triletno, katere se citirajo, ni enako za vse revije, za vsa področja. V nekaterih področjih to mogoče celo prekratko, to so področja, ki se izjemno hitro razvijajo, znanje hitro zastari, zato ker je ogromno objav. Pri drugih je seveda temu ni tako. A ne? Tudi obdobje, v katerih je se članek oddal v objavo in gre skozi recenzijo in je objavljen, je veliko daljše. A ne? Tako je dve leti lahko mine mimo gede, a ne? Torej od nekega raziskovanja do objave. Problem je samo citiranja, tem se bomo še vrnili, to je en hud problem v bibliometriji. In pa seveda poprečje. To je malo aritmetična sredina, vemo pa, da so citiranost, torej podatki o citiranju niso normalizirani, podatki so lahko zelo razpršeni. Imamo eno večje število člankov, ki niso nikoli citirani, razvisno od revije, pri nekaterih je bil ta odstotek velik, pa imamo res neko poprečje, pa imamo pa lahko nekaj člankov, ki so izjemno visoko citirani. Pri manjših teh indeksi, pri manjših dejavnikih vpliva, lahko tistih nekaj člankov, ki so visoko citirani, v bistvu premakne cel indeks. Torej,
zadeva ni, to sigurno, število citatov sigurno ni nekaj, kjer bi uporabljali etnično sredino. Verjetno tukaj Garfield ravno statistično ni bil najbolje podkovan. Ampak kot so nekaj šlo, je za eno hitro merilo, enostavno, vsi so ga razumeli, a ne, in je lahko zelo dobro tržil svoj produkt na ta način. Torej, razlike med področji. Ja, število citatov po objavi ni bilo mogoče torej primerjati. Ne. Torej, kaj narediti, a ne? No, tukaj so se potem domislili neko rešitev, ki je delno rešil nam ta problem. Revije so razvrščene po posameznih področjih. Torej, bibliotekarsko-informacijska znanost ima svoje področje in so tam razvrščene revije z tega področja. Matematika lahko se da pol še podrobneje razdeljena, če gre za širše vede, medicina prav tako ima posamezne področje, kot prvo je ločena klinična medicina, potem je še klinična medicina naprej razdeljena od različnih področij, urologije, kardiologije in tako dalje. No, zdaj govorim bolj o medicinskih terminih. In revije so tako razvrščene, da so primerljive revije skupaj. In potem lahko seveda naprej v Sloveniji zelo veliko uporabljamo izraz prvi kvartil, torej revije, ki so med 25% najbolj citirani revije ali pa 10%, prva desetina, ne, to so tiste vrhunske revije, na določenem področju. S tem se lahko področja, seveda področja niso tako enostavno razdeljiva, so revije, ki so na različnih področjih, ne, torej revija Scientometrics, ki je temeljna revija za področje bibliometrije, je istočasno razvrščena na bibliotekarsko-informacijski znanosti in na področju računalništva. In seveda ima različne uvrstitve. Potem imamo še interdisciplinarne revije, ampak to so revije kot so Science in Nature, ki so itak razred zase. Torej ni najboljše to urejeno, ampak delno je. Potem imamo seveda kontra, torej so rekli, aha, dajmo mi to urediti in so naredili nova merila, ki so sicer delno izhajale vse iz dejavnike vpliva, ampak so se pojavili. Torej, SNP izhaja iz ene najpomembnejših raziskovalnih skupin na področju bibliometrije, to je bil profesor Möth iz Univerze v Leuvenu, iz Nizozemske, ne? In je rekel, ja, svojo skupino, mi pa to malo spremenili in so pojavili nekaj, kar mu je reče Source Normalized Impact Prepaper, ki je v začetku bilo čisto objavljeno kot znanstveni članek, raziskovalci so to preverjali, aha, so videli, kako je, in potem je seveda skopusko iskal neke svoje merila in hitro to zagrabil. SNP ima daljše citatno okno, torej 3 leta, upošteva razlike med vedami, a ne, z nekim merilom. A ne. 3 torej novosti, tudi povprečje drugače izračuna, v te ekstremne vrednosti minimalizira, torej bolj izračuna v nekem smislu medijano. Ima korekcijski faktor, kot se nekaj, torej recimo matematika, ki vemo, da ima relativno malo število navedb, a ne, dobi nek korekcijski, tam je en citat, recimo 3-krat bolj vreden kot tist na področju fizike. Je pač boljša primerja revijo med sabo in seveda to citatno okno za večine ved je boljše. Pa imamo še v skopu še eno iz CIMAGO Journal Ranking, to je bil spet razvit strani raziskovalcev, tokrat v Španiji, Univerza v Granadi. Tukaj pa upošteva tudi odmevno same revije, tako kot PageRank. Torej, ni isto, ali imaš ti citat v nekem članku v Science or Nature, ali imaš nek citat v neki žbl reviji tam, ne? Torej, to ni isti citat. In to se vrednoti, citati se normalizira glede na to, kateri reviji se pojavljajo, ne? In tudi na področje. Torej, spet drugače normalizira. Jasno, problem teh meril je, da so veliko bolj komplicirani kot tisti dejavnik vpliva in jih tukaj ne bom razlagal, dal sem samo en posnetek predavanja prosto dostopnega, ki se pač te merila malo bolj pojasnijo, kako do njih pridejo. Obe merili, tako kot dejavnik vpliva, so del zbirke, tudi prenašamo jih v Kobus.
Problem samocitiranja. Nobeno od teh meril samocitiranje ne rešuje. Vprašanje je seveda, kaj to pomeni za bibliometrijska merila in sploh za bibliometrijo kot celoto. S tem se v bistvu največkrat ukvarjamo. Torej, nek način je seveda samocitiranje odraz neke kumulativne narave znanstvenega raziskovanja. Znanost napreduje, mi smo tudi neka, torej posameznik, praviloma neka raziskovalna skupina, je že prej nekaj raziskovala na tem področju in razumljivo, da se bo sklicovala na svoje izsledke. Ampak lahko je tudi izraz nečesa drugega. Če imaš ti polovico ali več samo citatov, je zdaj vprašanje, v čem je problem. Posebno še v družboslovju. No, mi smo svoj čas analizirali slovenske avtorje in smo pol ugotovili neki slovenski avtor iz našega področja bibliotekarske informacijske znanosti, ki so se grozno radi sami citirali in je tudi dve tretjine citatov je bilo samo citatov. Jaz sem študente sicer opozoril, ampak so na en konferenci imena dali, tako da je bilo pa kar neprijetno, ker so se ljudi čutili užaljeno. Torej, dejansko gre za neko čudno lastnost, ki je ne moremo pojasniti. Ne? Tole je ena zanimiva karikatura našega, po mojem mnenju, najboljšega karikaturista vseh časov, Božo Kosa, ob enem članku, ki sem ga objavil pred več kot 20 leti v eni reviji, je profesor Kornhauser organiziral ene take slike, mislim, da je zelo dobro dojel, kaj je samo citata. Ne? V bistvu citiraš samega sebe, ne? V tem smislu, zdaj, če je citiranje znak spoštovanja oziroma priznavanja tujega dela, ne, to lahko stori samo tako, da se vidiš v ogledalu. Torej, praviloma imamo samo citiranje takrat, ko je saj en avtor v objavi, ki citira in objavi, ki je citirana, enaki. Zdaj, nekateri so ta pojav zožali, češ pomembno je samo, da sta prva avtorja enaka, potem eni pravijo, da mora biti vsi enaki. Mislim, da je to napačno. To resno analize ne zdržijo. Torej, čim sta en avtor v prvem in drugem delu enaka avtorja, je tukaj samo citat in ga moramo kot tazga vzeti. Kot sem rekel, tega je veliko, ne? Imamo dve vrste samocitiranja, sinhrono in diahrono. Sinhrono samocitiranje izračuna na osnovi samocitatov med navedenimi deli. Ne? Torej, ko je članek objavljen, ima seznam objav, naved, ki so objave. Praviloma je med 10% in 20%, nekaterih so razlike med vedami, recimo po podatkih je največ na področju kemije, zanimivo najmanj na družboslovju, zato še bolj izstopajo tisti, ki jih imajo veliko. Pol imamo pa diahrono, tega je seveda več, a ne? To je pa v bistvu citiranje že objavljenih del, ki jih je napisal avtor. A ne? Torej, ko štejemo citate nekega že objavljenega dela, rečemo, to delo je prijelo, ne vem, 10 citatov, a ne? Od tega so recimo 3, 4, 5 samo citati. Torej je v delu, ki je citirano in delu, ki ga citira, saj en avtor enak. Torej to je kar dosti množičen pojav, ki se ga težko rešimo. A ne? Zdaj, vse to meri vpliv revije, odmevnost revije, torej nikakor ne posameznika, a ne? Ali pa objave, posamezne objave. Je lahko nadomestek za objavo, ne more biti za posameznika. Zato smo, zato so že dolgo časa pogrešali neko merilo, ki bi merilo odmev posameznikov. In
pojavil se je H-indeks, avtor Hirsch. Zanimivo, da gre za fizika, relativno neznanega, a ne, če bi šli pogledati njegovo citiranje, seveda članek, katerim je prvič prinesel tale H-indeks, je izjemno visoko citiran, druge njegove objave manj, a ne. Ampak ideja je genialna, torej izmeriti vpliv posameznega znanstvenika in ne revije. Torej, osnova za merjenje vpliva je seveda število objavljenih člankov in število citatov, ki so jih te članki prijeli. Torej, dve stvari so, ene so članki, ene so število citatov. Ne. Torej, če posamezni znanstvenik objavil nič člankov, ki so bili nekaj citirani, po njegov Hirschov indeks, H-indeks najmanj ne. V konkretnem primeru, seveda tukaj imamo spet, kot se rekel, problem z samo citati, problem imamo z soavtorstvom, ker bomo videli kasneje, ne, kaj narediti z člankom, ki ima 100 avtorjev, ne, ali pa tudi, če jih je 10 avtorjev, ne, je težko pol reči, ali to je neko vreden člank ali ne. Ampak to je spet eno tako podobno merilo, kot dejavnik vpliva, torej enostavno, vsemu razumljivo. Poglejmo si ta primer, ne, imamo avtorja s 5 objavami, smo jim dali črke A, B, C, D, E. Prvi je izjemna odmevna objava, ima 40 citatov, druga jih ima 10, tretja 5, četrta 4 in tretja 3, a ne. Njegov Hirschov indeks je 4. Kljub tistemu zelo v citiranemu članku. Zakaj? Zato, ker ima 4 publikacije, 4 citate, a ne, in peta ima samo 3, torej peta ne šteje. Ne, ker bi pol indeks padel. Torej, neke vrste se lahko predstavljam, ko sem slab v risanju, bi mi narisal, no, 2 premici, a ne, pa bi pol tam, ki se zadeva križa, ne. Merilo ima seveda, kot se neko pomakljivosti, eni so saj te samo citate poskušajo tako narediti, da jih enostavno ne štejejo in da Hirschov indeks izračunajo brez samo citata. Sam Hirsch je poskušal z nekimi merili, pa tudi drugi, ki bi tudi upoštevali štetje soavtorstva, vendar težave z soavtorstvom, več avtorstvom so bolj kompleksne in jih z enostavnim merilom enostavno ne moremo zmeriti oziroma ne moremo postaviti. Tako, sedaj smo zaključili tudi s tem delom. Mogoče kako vprašanje? Ja, jaz imam eno vprašanje. Vprašanje je sicer glede H-indeksa. Zanima me, ali je smiselno v bistvu, da se H-indekse znanstvenikov iz različnih raziskovalnih področij primerja med sabo? Ne, jasno, da ne. To je podobno kot pri revijah, a ne. Torej, že samo po sebi ima nekdo, ki je recimo z področja fizike, večjo možnost, da bi imel veliko večji Hirschov indeks, ker je pač poprečni članek na področju fizike več citiran, kot je to recimo na področju matematike, a ne, in je seveda ta neprimerljivo. Še manj smiselno je seveda primerjati Hirschov indeks med državami. Torej, svoj čas smo imeli v Sloveniji. V Sloveniji pač vemo, da so večkrat v medijih se pojavijo kako naročeni članki, ko pač novinarji dobijo neko naročilo, morajo nekaj napisati, pa potem sploh ne razumejo, zakaj gre, oziroma tudi informanti jim ne dajo prave informacije. No, to je bila ena od najbolj smešnih zadev, ker seveda bila objavljena v času kislih kumaric in dobila celo naslovnico v enem od slovenskih tiskanih medijev. Slovenija pada v znanosti, je bil rezultat. Nekdo je šel neke podatke Hirschov indeksa računati po državah. In je bil frampanten naslov, češ, kako smo Slovenci slabi v znanosti, celo Poljaki imajo višji Hirschov indeks kot Slovenci. No, jasno, na srečo so se takoj oglasili različni raziskovalci, ki so se avtorici in naročniku močno posmehvali. Najboljši primer je bil raziskovalca iz, mislim, da je inštituta Jože Štefan, ki je rekel, to je približno tako kot nogomet, ne. Če bi nogomet igrali vsi poljski nogometaši, pa vsi slovenski nogometaši, pač ne bi imeli nobene možnosti, ne, jih je toliko več, kako boš igral, ne. Zdaj pa igramo 11 na 11, ne, to je primerljivo, ne. Torej,
razumljivo, tudi če je neka država ima več raziskovalcev, a ne, da ima lahko višji Hiršov indeks, da ima veliko več možnosti za objave in veliko več možnosti za objave z veliko citatov. Torej, Hiršov indeks moramo zelo pazljivo uporabljati, a ne, torej še nimamo nekega normaliziranega navede. Ne. Je pa kaže, seveda, če ima nek družboslovec, recimo Hirš 4-5, ali je to že kar lep rezultat, a ne. Za naravoslovca je pa seveda to lahko že negativno nizko, 20-25, ne. Tako da pri teh merilih res moramo biti zelo, zelo previdni, ker v bistvu pa je to bolj zloraba kot uporaba.